Popodanski klepet s podokničarjem, kot sem obljubljal, gost je tukaj. Marjan Šarec je z nami. Lep pozdrav, dobro dan. Pozdravljen, živjo. Marjan, o tebi zdaj, ker si se pač vrgo to politiko, vse mogoče berem. A imaš res ti tri ljubice? Ja, ne vem katere, povej. Tri ljubice imaš, v Šmarci sem slišal. Ja, doma imam ženo in ja. Dve hčerki. Ja, pozdrav, so to tvoje največje ljubice. Ja, seveda. Pa še kakšen avto se najde. Ja, najde. A imaš še traktor? Še. Kaj, to je manjši traktor, ne? Ne, to je IMT 539, za tiste, ki so te stroke bodo vedeli. To je tako imenovani Ferguson licenca. Ko boš v Ljubljano, boš rabil več traktor? Ne, bom kar ostal pri tem, ker ni važno, koliko je velik traktor, važno je, kdo ga vozi. Kdo ga vozi, ja. Marjan, v Kamniškem koncu, pač tikova se, ker sva iz Kamnika in se poznava že na leto, si poznan tudi pri gasilcih. In ravno gasilci so tisti, ki vedno priskočijo na pomoč, tako da ti to ni tuje pomagati drugim ljudem. Ne, nikakor. Gasilcem sem šel tudi zaradi tega, da bi bil koristen in to sem tudi uresničil. Sem član prostovoljnega gasilskega društva Šmarca, na kar sem zelo ponosen. In imam tudi njihov stari tovornjak spravljen pri sebi doma. Da je pod streho, tako da avto je zunaj, tovornjak je notri pod streho. Drugače pa pomagamo, res se ne sprašujemo, kaj je, kje je problem, ampak vedno gremo. In gasilci tudi uživajo najvišjo stopnjo zaupanja med ljudmi in tako je tudi prav. Smo seveda prostovoljci in sam tudi želim, da tako ostane. Ker tam, kjer je denar vmes, je potem že, so že vse sorte problemi. Smo pa, bi pa gasilci radi seveda uredili tudi status gasilca, se pravi odsotnost iz dela v primeru intervencij, pa zavarovanja, pa takšne stvari. In zato sem res ponosen, da sem gasilec in v Kamniški občini imamo recimo 13 društev gasilskih, kar je kar precej in seveda to terja tudi veliko naporov, da so vsi opremljeni tako, kot je treba. Ti si en tistih, ki tudi pometaš s predsodki. Marjan ne bo igralec, ki se ne more biti, Marjan ne more biti župan, Marjan ne more biti predsednik države. Ti ne vidiš teh ovir? Ne, res je bilo vedno, kot si povedal, vedno je bilo tako. Sem bil najprej v osnovni šoli, so rekli, ja, ta bi bil za usnjarsko v Škofjo Loko. Potem sem šel na srednjo lesarsko, zaključim srednjo lesarsko, sem upisal AGRFT, se pravi igralsko akademijo, in rekla, dej, pa ja nekaj upiši, da boš sprejet, kaj pa ti je. No, pa sem bil tam sprejet, pa sem potem bil igralec, pa zaposlen na RTV Slovenija in se odločil, da bom šel za župana, spet isto. Spet isto. Kaj ti je, pa ne, pa to ne bo, pa ne boš mogel, pa ne boš to. Ne bo ti uspelo. Ne bo ti uspelo. Pa mi je uspelo, no zdaj pa poslušam isto, skratka celo življenje isto. Ampak ti se znaš takač na dolge proge, ne? Tako je. Ti bi bil dober maraton, če bi recimo tekel. Ja, če bi bil te naravnanosti, bi zagotovo. Bi kar. Si vztrajen človek, tako ne? Je. Danes smo imeli tukaj Marijo Ahačič-Polak, prišla iz Kanade. Veš, kaj nam je poučitala? Da se tukaj v tej deželi, kjer je Slovenija, Slovenci premalo zavedamo svojega jezika, svoje kulture in da prehitro pozabljamo na to. Kaj ti misliš o tem? Ja, se popolnoma strinjam. Mi radi vzamemo iz tujine vse, kar je samo da iz tujine, pa Valentinovo, pa Noč čarovnic, pa ne vem katere praznike, še vse. Pozabljamo pa nase in na tisto, kar je slovensko. Recimo, Slovenija je en velik lahko izvoznik kulture in tudi je, recimo, sej bom spet klišejski, ampak Slavko Avsenik, to, kar je dosegel on, to prepoznavnost, da si tudi Golico danes lastijo Nemci, recimo, sploh ne vedo, da je slovenska, je to en velik dosežek in zato nikar se ne sramujmo, bodimo ponosni na to, kar imamo, in tudi lažje nam bo, bolj bomo samozavestni. Ti si bil en tistih, ki si večkrat uporabil stavek, na katerega so pa alergični razni ekonomisti, pa to znanstveniki v narekovajih, kmečka logika. Ne? In takrat jim naraste pritiska. Ne? Vse je treba znanstveno dokazati. Ja. Ti tudi drugače razmišljaš?
Ja, kmečka logika v dobrem smislu je tista logika, ki ti pač pove, da je treba jesti sezonsko, da so jagode najboljše takrat, ko je sezona za to in ravno tako z vsemi stvarmi v življenju. Vse v pravem času, na pravem kraju in tudi kmetje so vedeli, kdaj se kosi, kje se gradi, recimo, da ni poplavljeno, kje se druge stvari počnejo in to bi morali prenesti tudi v državno politiko. Se pravi, zdravo, razumsko razmišljanje, predvsem pa praktično. Preveč je filozofiranja, preveč je nekih idej samo na papirju, ki niso uresničljive, preveč je neke visoke znanosti politike tudi tam, kjer je ni treba. Ne. Če si župan, dobiš gotovo tudi izkušnje, ki ti zelo dobro pridajo tudi na drugih položajih. Seveda, sej tudi v tujini je tako, da vsak, ki je potem napredoval, kam je bil tudi prej župan, malo sem gledal po tujini in te biografije in to, ja skoraj ga ni bilo, da ni bil župan prej, zato ker župan je tista najbolj praktična oblika politike. Se pravi, tukaj boš naredil ali pa ne boš naredil, drugega ni, tukaj se ne da filozofirati. Cesta je narejena ali ni narejena, tudi ljudje te znajo kar zelo sekirati, znajo biti zelo direktni in ti tudi na ulici hitro povedo, poslušaj ti Šarc, tamle naredi to, pa ono, pa tretje, to ni, ali bi vi, gospod župan, in tako, te pokličejo po imenu, pa rečejo, Marjan, tole zrihtej, to ni heca tukaj, ne? Ja. In to te nauči potem. Na naši televiziji pa v teh oddajah vrtimo slovensko domačo glasbo. Koliko je tebi blizu slovenska in domača glasba? Zelo, zelo. Zelo. Spremljam od malih nog, sem ji privržen tudi. Tudi poznavalec, ne? Da, zlasti stare skladbe, recimo slišim prvi takt, že vem, katera je. Ja. Tako da sem, to imam res. To imaš procesor vse. Dela, kar se tega tiče. Na Oksati ti je Nagel igral, a? Res je. Ja. Nagelčki sicer ne igrajo več, imamo pa posnetek in tudi tvoj kamnik bo na tem. Greva gledat Narodne noše. Zelo lepo. Ansambel Nagel in Narodne noše. Pred leti je takratni direktor radija Miha Lamprecht sprejel na radio Marjana Šarca. In ti si imel na radiju Slovenija celo eno oddajo v narodno-zabavni glasbi. Res je, Veseli pušalc je bila oddaja, ja. To je bila kar taka zanimiva oddaja z živimi gosti, vedno so bili živi glasbeniki, igrali ne na playback, v živo, potem smo imeli vsak teden tudi publiko v studiju in snemali vsako sredo. Tako da je bila na sporedu potem pred kosilom na prvem programu in je bila za tisti čas kar zelo poslušana. Seveda ni bila, bi se dalo še veliko narediti, ampak je bila kar taka oddaja, ki so imeli kar radi ljudje in so vzeli kot nek ritual, da so prišli v studio na snemanje in sem imel že kar v bistvu stalno publiko. Zelo prijetno. Ampak ti si edini, ki ga jaz poznam, ne? Da so ga iz radija odpustili. Zakaj? No, niso me odpustili, takrat so mi ukinili vdajo, pa potem še kakšne druge stvari so bile in sem se preselil na televizijo. Se pravi, znotraj iste hiše sem ostal. Takrat so bile pač take razmere, sem šel na televizijo in potem do županovanja sem bil na televiziji, tako da imam zdaj tam zamrznjeno službo, kot se reče. Ampak obstaja neka druga zgodba, da ti nisi bil prav mirnega jezika, da si šefom razlagal, kaj je vse narobe v hiši in da jim to ni dopadlo. Ja, seveda, povedal sem, da me odnos do narodno-zabavne glasbe zelo moti. Zdaj tudi danes je tako, recimo na prvem programu praktično ne slišiš več zjutraj narodno-zabavne glasbe in to me moti, ker narodno-zabavna glasba na RTV Slovenija recimo je, arhiv je zelo bogat, recimo tako kot me je motilo, da takrat, ko je imel Boris Kopitar glasbene spomine, da so ga ukinili. Ne? Ker taka oddaja je za ljudi zelo prijetna, ljudje zelo radi gledajo ali pa gledamo glasbo iz arhiva in to bi bilo treba bolj spoštovati in bolj ceniti, ker to glasbo imam res rad, ni to zato, da bi samo tako, ampak vidim velik potencial v tem.
No, potem na televiziji potem si izumil svoj lik Srpentinška, ki ga danes seveda mnogi karikirajo. To je bilo že na radiju. Je na radiju, ampak ja. Potem pa se ti na neko obdobje, ko si bil na vrhuncu slave, ti si imel leto naprej že prodano skoraj, vsi bi te radi imeli na koncertih, na zabavah, rečeš ne. No, ravno eno leto ni bilo toliko, moram biti pošten, nisem bil kot Modrijani danes, ja, recimo, ja. Ampak ja, sem kar imel dovolj nastopov, bilo je prijetno, bil sem prepoznaven, bil sem, težko mi je to reči v sebi, ampak na nek način neke vrste za slovenske razmere zvezda, no, tako reciva. In sem se potem, ja, na vrhuncu tega sem se odločil, zakaj? Da grem v politiko. Zakaj? Enostavno, nagovorili so me k temu, razmislil sem, sem videl, da tudi v politiki lahko kaj naredim, ker me namreč politika tudi že ves čas zanimala. Moje zanimanje za politiko ni bilo nič manjše kot recimo za narodno zabavno glasbo. In ko sem se odločil, sem pač šel in bil sem izvoljen in že v predvolivnem času sem ljudem dal obljubo, da če bom izvoljen, ne bom več nastopal, da se bom ogradil od prejšnjega poklica in bom delal samo to, 24 ur na dan. In te obljube sem se držal, tako da sem praktično čez noč prekinil in se ukvarjal samo s politiko. In mi ni žal, ker ljudem je to všeč, da imajo celega človeka, da dela samo eno stvar in tisto orang, kot se reče pri nas doma. In tega se držim še danes, ker res ne bi bilo primerno, da bi bil čez dan župan, zlasti v tako veliki občini, kot je Kamnik, z veliko problemi, zvečer bi nekje nastopal, potem bi pa ljudje bili res zbegani, zdaj ali je tisto moj pravi poklic, ali je to pravi poklic, ker županovanje ali pa katerakoli druga funkcija je način življenja. Tukaj gre za način življenja in če ne vzameš to tako, to ni služba in ne more biti, tako kot igralstvo ni služba, je tudi način življenja in dveh načinov življenja se pač ne da imeti. Moraš izbrati en način življenja. Če sem pravilno razumel imitatorstvo, ne? Imitator mora znati gledati, znati opazovati in se znati uživeti v človeka. Tako je. Torej, ni pomembno samo njegov ego. To je lahko celo prednost tvoja zdaj v politiki. Ja, seveda. Če se ti znaš uživeti v drugega človeka, ne samo kako zgleda, kaj govori, ampak videti njegov problem. Recimo, če ima nekdo problem tam z neko stvarjo, ne vem, s cesto ali pa s čemerkoli, to je zanj glavni problem. Njega ne zanima potem visoka politika, pa filozofija, pa ne vem kaj. On bi rad rešil tisti problem. In zdaj, če se ta problem ne da vedno takoj rešiti zaradi takšnih in drugačnih stvari, mu moraš potem to tudi razložiti. Včasih je treba tudi zakonodajo razložiti, ki je največkrat butasta. In zaradi te zakonodaje mu ne moreš potem narediti tistega, kar bi v neki zdravi kmečki zakonodaji brez težav naredil. A ne? In potem se moraš držati zakonodaje, to pa pomeni, da včasih ljudje tudi ne pridejo takoj do tistega, kar bi radi. In če ti njega razumeš, da je to njegov glavni problem, potem je vse lažje. Če pa gledaš svojo logiko, ga pa ne boš razumel in boš rekel, kako da je njemu to tako pomembno. Ampak mu je, ker kot človek, če je nekdo lačen, je to njegov edini in največji problem tisti hip. In ga vse drugo ne zanima. Ne? Ko si se odločil spet za to, zdaj pravijo, veliko politiko, a ne, a pa kakorkoli, kako so doma reagirali? Ja, moram po pravici povedati, da žena ni bila najbolj navdušena, ne? Zato ker ve, da to prinese seboj težave, da to tudi seveda za družino je včasih naporno. In je rekla, no, če si se tako odločil prav, a ne, prav navdušena pa nisem. Ampak kot je že pri meni navajena, če se jaz nekaj odločim, potem tako je. In tudi tukaj je bilo tako. In mlajša hčerka, Gabriela, 8 let stara, ona navija. Ona, ja, ati kandidira to, no, no. No, starejša je pa tudi tako malo zadržana, pravi, ja, ati, se že zdaj ne moramo nikamor, da te ne bi vsakih 5 minut nekdo ustavil in spraševal. Ampak znaš pa ti loče zasebnost, ko so pričakovali župan, da ga bojo posod po kamenku videli, ne, na vseh procesijah, ne, ti se znaš umakniti v družini? Ja, seveda, to je nujno, to moraš ločiti, tudi družina mora biti
čim bolj izuzeta iz vsega skupaj, zato da ima normalno življenje, da otroci recimo, da nimajo kakšnih. Tudi otroke sem upisal recimo v domžalsko šolo. Nekaj zaradi logistike, ker je tašča iz tam, nekaj pa tudi zaradi tega, da otroci niso v eni izmed kamniških šol, ker je občina ustanoviteljica šol. In če imaš otroke na neki šoli, ti lahko takoj očitajo protekcijo do te šole. Da je ta šola bolj gor vzeta, ker imaš ti otroke. Zato sem jih upisal v Domžale in tako je Volk sit in koza cela. Zdaj si 7 let župana, ne? Ja. Tudi nekaj sivolask se je nabralo, zdaj? Ja, ponavljam za teboj. Greva Hausenikom in Slovenija, odkot lepote tvoje. Notar smo, tako pravi iz režije, mi dva smo se vmes malo zaklepetala. Še nekaj bi zdaj proslave, ne? Mi imamo kar nekaj proslav, na proslavah se vedno kregamo, to je že nekako naša stalnica. Me pa zanima v zvezi s tem programom, a bi bilo kaj moteče, če bi na teh državnih proslavah recimo igral še naš veliki orkester, pa ne bo to vojaški orkester ali pa policijski, Privška, mogoče v priredbi tudi kakšne Avsenikovi že, bi bilo to moteče za državne proslave? Nikakor ne, to bi bilo nujno. To bi bilo nujno zato, da bi proslave naredili take, ki bi jih ljudje tudi vzeli za svoje, ki bi jih razumeli. Ker sam sem recimo naredil umetniško akademijo, ampak vidim, da so te proslave včasih preveč oddaljene od ljudi. Preveč so vsak sebi ljudstvo in tisti na odru. Zato bi bilo nujno, da bi bil na odru tudi kakšen orkester, ali pa kakšen, ne vem, Big Band RTV Slovenija ali kaj takega in bi igrali kakšno priredbo Avsenika, potem kakšne te slovenske popevke, takšne zadeve, da bi naredili vseeno proslavo malce bolj domačo in bolj v tem domovinskem duhu, seveda ne v neke ekstreme, ampak to znajo recimo Hrvatje, znajo Avstrijci, znajo drugi narodi to zelo dobro narediti, pri nas pa manj razumemo na odru, rajše imamo. Pa še, da fino košta in to je potem nekaj. To je potem wow. Drago smo plačali, ne? Drago smo plačali, gotovo je dobro. Recimo, en orkester slovenske vojske na proslavite praktično ne stane nič, ker so tako ali tako v službi, plačaš pač prevoz do tja in to je to, pa kakšno malico, pa imaš čudovit program na najvišjem nivoju, in ogromno dobrih glasbenikov igra notri in igrajo tudi v kakšnih narodno-zabavnih zasedbah. Tukaj recimo, ne vem, Matjaž Mrak je tak primer. Ja, zelo znan, ja. Zelo znan, pa še kakšen. To bi nujno morali začeti združevati. In to bi bilo pravo združevanje. Ne, da je državna proslava tukaj nekje, v oblakih, ki je nihče ne razume, potem narodno zabavna glasba, zabavna glasba ali kakršnakoli, je pa tukaj in ne pride to skupaj, ker to bi morali nekako, tako kot tukaj so nam žal Hrvatje lahko velik vzor. Oni sicer do neke mere pretiravajo s tem, to se strinjamo vsi, ampak mi pa premalo. Mi pa premalo. Ali smo Slovenci res tako razdvojeni, kot nam pridigajo politiki? A kje pa? Kje pa? To je daleč od resnice. Slovenski narod sploh ni razdvojen, dokler jih ne razdvojuje politika. In mi nujno potrebujemo en pogled naprej, oziroma v tistih temah, kjer vemo, da pač ne pridemo skupaj, zakaj bi se o tem pač pogovarjali? Sej, tudi doma v družini je tako, če kakšna tema, ki je bolj takšna, jo pač pustimo ob strani, da bi se pa zaradi politike zdaj družina skregala ali pa žlahta med seboj ali pa to je pa popolnoma brez zveze. Država mora, če sva pri spravi recimo, država mora opraviti svojo nalogo, pokopati vse žrtve, da bodo imeli svoj grob, tako kot je pravilno, iz tega delati neko politično zgodbo in nabirati politične točke,
To pa res ni primerno in vsak naj naredi na državnem nivoju svojo nalogo, vsak naj upravi tisto, za kar je postavljen, pa bo vse v redu, da bi bili pa Slovenci tako sprti in potem jamramo, kako smo bili 91. Enotni, potem pa nič več, zdaj pa vse skregano sprto. Vam garantiram, če zdaj le pride do vojne ali do nečesa, da bomo spet tako enotni, da bi bili vsi presenečeni. Ampak se to dokazujemo v raznih nesrečah, poplavah, potresih. Točno vedno stopimo skupaj. Točno to, vedno, ali pa dobrodelni koncerti, ko so. Toliko kot je dobrodelnih koncertov za razno razne namene, zbiramo za otroke, zbiramo za vse in ljudje so pripravljeni odpreti svoje srce in dati. Tudi v naravnih nesrečah, ko aktiviramo gasilce, ko aktiviramo civilno zaščito, to vse teče. Glavni problem je samo ta tako imenovana visoka državna politika, tam se vse ustavi in zakomplicira in zadeve, da ja, se ne bo kaj hitro rešilo, drugače pa na terenu ljudje niso čisto nič sprti, dobro, kakšni sosedje zaradi meje, ampak ne pa, da bi se kregali zaradi polpretekle zgodovine, nikakor ne. To je samo v politiki. Ja, ta teden je tudi Martinov, na Martinovo ja. Nedeljo bomo dobili ne, zdaj tudi predsednika. A je Marjan Šarec še kdaj na Martinovanje? Tudi. Ampak sicer pa poznam, da bolj poredko prime kozarec v roke, ne? Ja, bom zelo pošteno povedal. Nisem abstinent, spijem pa tako, kakšen kozarec piva ali pa 2 deci vina, ali pa recimo, če bi šel v hribe enega takratkega, ja. Ampak to je pa to, nisem kakšen strasten pivec, nisem pa tudi proti temu, da se tu pa tam kakšna kapljica spije, ker to je normalno, to, da bi nikoli ni dobra skrajnost. Ni dobro nič spiti, pa ni dobro preveč spiti. Ne. Avtobus Marjan Šarec, ne? Ja. Smo se že tudi kar hecali na ta račun, je zdaj obredil v Slovenijo. Ja, je. Smo zračunali, da je kakšnih 6000 kilometrov naredil. Naredil, ja. Ja. In kako se, ko se srečuješ z ljudmi zdaj iz nekega drugega zornega kota, nekoč so ti na odru ploska, zdaj jih srečuješ na ulici? Zelo dobro. Zelo sem presenečen, sem pričakoval mogoče več neodobravanja, pa mogoče čim, ker ko si enkrat v politiki, si lahko navajen tudi grdih pogledov, tudi mrsi česa, ampak na terenu tega enostavno ni bilo. Ljudje so, tudi ko smo zbirali podpise, so sami prihajali, so se ustavljali, sploh ni bilo treba siliti in to je največja nagrada. Če to doživiš, si že zmagal tako ali tako, v vsakem primeru in avtobus je bil resnično dobro sprejet povsod, smo tudi bili vidni, prepoznavni in ljudje so bili tudi moram reči, kar navdušeni. Seveda so izjeme takšne drugačne, nekateri pač niso nikoli zadovoljni, ampak večina pa kar. Marjan, hvala za pogovor. Prijetno Martinovo nedeljo, ne? Hvala enako. In uspešno. Vse dobro še naprej. Hvala lepa. Mi pa gremo z glasbo naprej. Slaki in pa seveda Miheliči, kjer lastovke gnezdijo.